Dobrodošli u novem videu in danes spet igramo Fortnite Battle Royale po dolgem času. Bliža se konc sezone, tako da mogoče bo to celo zadnji video v tej sezoni. Tako da jaz se bom potrudil biti čim boljši, tako da brez zavlačevanja gremo v igro. Ok, smo že v Battle Busu. Zdaj jaz Fortnite že en mesec nisem prežgal, tako da ne vem kva vse je na novo. Nazadnje, kar sem igral Fortnite, je bilo na streamu. Ne vem, koliko cajta nazaj je bilo, ampak mislim, da je bilo že vsaj kakšen mesec, nisem pa siguren. Jaz sem se odločil, da bom šel kar na Shifty, ker, ja, bi bilo lepo še malo Shifty pogledati. Ker nikoli ne veš, kva se bo naslednjo sezono zgodil, lahko da bo prišla nova lokacija, pa tako naprej. Vsekakor, glede nove sezone, točem vem, kaj bo, meni se zdi, da najbolj pogrešen, in to so webshooteri. Mislim, so nadležni, če jih imajo ljudje, ki hiter zbežijo, pa, ne vem, pač so nadležni, ampak, ne vem, jaz v bistvu se zelo rad svingam okoli, pač, ja, meni je to ful zabaven. Tako da, ja, to je eden od razlogov, da še igram Fortnite. No ja, kakorkoli eni lendu z mano, jaz ga bom itak ubil, ker imam shotgun, on nima nič, razen pickaxa. Ampak je pa res, da jaz ne znam strelat in sem one shot s pickaxom, ok, če ga nem zdaj zadev, ej, sem mrtv. Kaj zdelam? Ok, sem ga le ubil. Ja, malo se moram naučiti spet igrati. Ok, sej, tega je bilo težko zadeti, kaj skozi nekaj skakal okoli, ampak, lej, jaz sem živ, zdaj se na med kitam in spijo minje in bom k, no. Ok, kakorkoli, zdaj med tem, kaj jaz tole lutam, tlele, na hiter povem razloge, zakaj me ni bilo več kot 3 tedne. V bistvu en je od vas napisal, naj naredim posebej video za razlog. Ampak mislim, da to ni potrebno, ker ni glih nek velik razlog, zakaj me ne bi bilo. Pač v bistvu en teden me ni bilo doma, zato za počitnice ni bilo videa. Med šolo nisem glih mogel igrati. Pač med vikendom se mi tudi v bistvu po pravic povedan tudi malo ni dal. Smo bolj s prijatelji igrali. Ampak ja, med tednom bi v bistvu lahko celo posnel Five Nights at Freddy's. Ampak šesta noč je malo težja. In ja, tako da jaz razmišljam, da bi kar začel s Five Nights at Freddy's 3 in bi pol enkrat drugič naredil posebej video s šesto nočjo pa z 20-20-20 modom. Tako da ja, če se strinjate, bi jaz kar v ponedeljek, recimo v bistvu jutr ali pa v torek že začel z Five Nights at Freddy's 3, pa bomo pa enkrat drugič naredili Five Nights at Freddy's pač 2, uno, šesto noč pa tako naprej. Ok, jaz moram sam tega le ubiti. Ok, malo smo zbili. Ok, tale je mrtv. Pickax, ajde malo za foro. Ok, celo ratel mi je ubiti tipa s pickaxom. Zdaj, mogoče se ni splačal, ker sem malo lajfa zgubil, ampak se vsem. V tem videu sem jaz potrudil dobiti čim več kilov, tako da, kaj tale čest odprem, grem rezervirati bounty. In ja, bom ga šukr direkt ubiti. Ok, epic AR. A se sam meni zdi, ali zdaj ful lažje dobiš legendary pa epic story? Ker prej sem tudi že malo igral, in sem res, to je tretja igra danes. In vsako igro sem dubil legendary ta AR, ki ga imam zdaj. Tako da, res, ok, enkrat sem ga dubil iz neke čarobne legendary kure. Sicer, ja ne vem kaj je ta legendary kura, to je nekaj novega, ampak, ja, kar cool. Ok, tega le zdaj ubijemo, ta je bounty. Zdaj ja, jaz moram imeti samo malo aima, pa mi ga bo uspel. Ok, ene, dva, kad sem ga celo zadeval. Zdaj pa shot ga ne me razočarat. Dobar, se ta tip tudi ne zna streljati, koliko jaz, tako da sva nekaj na istem. O, dajmo ga že zadeti enkrat. O, jaz ne znam streljati model. Ok, 81, spamamo. Ok, celo ubil sem ga, ne moram verjeti. Ta imel tudi legendary AR. Sicer, ta slabši, ampak vsem. Pa legendary shotgun. Ej, v tej sezoni je, ali pa vsaj zdaj, je bil nek update, ali ne vem, kva je bilo, ampak neki so naredili, da je full easy najdeti legendary loot. Jaz ga skos najdem. Legendary verana, lejte to. A imam jaz sam toliko srečo to igro z lootom? Ali kaj? To igro imam jaz preveč sreče z lootom. Model, še en legendary shotgun. Če bi bil heavy, bi ga vzel, ampak auto shotguna pa jaz ne maram glih. Imam raj tega le. Mislim, vse tudi, če najdem heavy, meni si dom kar tega le obdržil, ker je v bistvu tako full dober. Pač vsaj za nabliz. Ok, bounty je rezerviramo in ga gremo kar ubiti. Zdaj izvan zona je, to je malo problem, ampak se imamo itak webshooterje, tako da zona ne bo noben problem.
Zdaj, jaz sam tale česta tle gor odprem. Upam, da bo kakšen mini noter. Nažalost ne, ampak ako se vsem. Tale big spijem, pa gremo pa ubit bountyja. Tako da upam, da ne v delu problemov. Mislim, vse v solotih so več ali manj boti, tako da... Ja, mislim, da se nam jih ni treba bat. Vsaj za enka, če ne, polka upa že bolj malo ljudi, takrat pa pridejo bolj unit, ta pravi playeri. Ampak ja, se meni je v bistvu tako dost vsem. Ok, zdaj pa kje bi lahko tale bounty bil? Največji problem je najdet bountyja. Sploh tle na shifti, ok, lahko v rudniku, lahko je na prostem, nijam pojma kje je, tako da... Ampak lej, prejka slega bom že najdu. Ali me bo pa tudi on začel streljat. Zupam sam, da kje ne kempa. Ok, bounty, bounty, o, lega. Ok, stopinje bi vid, ok, vidim ga. Tale je mrtv, tale me strela. Ajajaj. Ok. Jaz nimam aima spet. Dobro, ubil sem ga. Jaz rabam vadet aim, ker res nimam aima. Pač, ampak lej, sem že navadil. Dobar, koliko imamo mi kilov, 4, ni glih velik, ampak... Ja, se to je šele začetek, paste, se mi se bomo še streljali. Zdaj grem sam po nove webshooterje, k... Ja, teh je že bolj malo, rabimo malo več. O, prekleto. Dobar, dropamo tele. In vzamemo čist frišne nove webshooterje. Ok, zdaj zakva sem šel jaz bolj izvan zone, nimam pojma, ampak ok, bom jaz šel kar nazaj v zono. In upam, da se vidim s kakšnim človečkom, ki beži iz zone, da ga na hiče ubijam. Ker ja, moj cilj je dobiti čim več kilov pa zmagati, seveda. Ok. E, sam moram reči, webshooterje bom naslednjo sezono res pogrešil, razen če bojo, sam ne verjamem. Ampak ja, res, webshooterje bom pogrešil, ker res jaz se ful rad swingam okoli. Ok, tale avto bom razstrelil. O, prekleta, ušel je. Ne morem verjeti, da sem ga celo zadel tokrat, tako, ker jaz s tem ARjem ponavad nimam aima, ampak tokrat sem ga celo zadel. Ok, stikimo se na avto, o, celo ratel mi je. Evo, tale avto mi zdaj ne more uideti. Razen če je imal pred... Come on, ok, ta avto mi je sujel in ki ga enkrat ujamem je konc. Res presežem, ki ta avto ujamem, ga ubijem. Mislim, ne avto, ampak človeka, ki ga fura. Se zdaj le bo verjeten šel ven, ja. Ja, evo ga. Ok, ne bo se mi več skril, tega ne bom ubil. Enkrat zadev, ok. Ok, moj aim se je poboljšil, wow. A sem tega tipa jaz pa kdaj zgrešil? Ne vem, ok. Meni si, da je bil tole aim assist, tokrat je aim assist vse prevzel, ne se ne, imam malo aim assista, priznam, imam aim assist, pač sem controller player, player, sam, ja, glede na to, da ponovat nimam aima, sem kar ponosen, da sem ga tokrat zadev, ok, tale avto bom tudi zdaj lepo ubol, model, kva se ljudi z avtom fura, še tam naprej se je eden furu, ok, tole aura ubijamo, strn 20, ok, tole je konc, se sem vedel, ja, snajpo je imela, to mi je zelo všeč, mislim, rad imam tale SMG, ful je dober za spamanje, sam, ja, bom jaz kar takole imel, ker snajpo imam pa jaz še raj, kaj SMG, ok, ja, moj loot je ful dober, tako da z lootom imamo mi to igro srečo, zdaj mogoče bom zamenil, pol, če najdem kakšen legendary SMG, bom mogoče dal namest AR-ja, ker za spamanje na blizu, pa če v bistvu, če shotgunom, ne zadanem je pol pametno, da bi kar dal na SMG, pa ga pol sam po spamu. In s temnim AR-jem je na blizu malo težji spamat, tako da... ja, bi mogoče raj vzel SMG. Zdaj, jaz bom sučil del strano tlele, ker so me uni boti streljali. Mislim, uni, pač, kva so že... Gardi, neki IQ gardi, se ne vem kva so. V glavnem, uni so me streljali in uni imajo aim, tak da ni res. In še streljajo te tako iz, ne vem, 500 metrov, tako da... Jaz se z njimi ne pred strelil. Ok, tamle se eni streljajo. In celo ta pravi playeri so, tako da. No, pač. Ne vem, so ta pravi ali so boti sam. Ej, jaz jih bom v vsakem primeru šel kar ubit. Zdaj, snajpo, koliko ste videli, nam nič naredil. Tako da, ja, gremo mi lepo do njih, pa jih pospemimo, ubimo, karkol. Tako da, ja, en z avtom beži, tako da, to je v bistvu dosti v redu, da ga bom imel ena na ena. Da nov kakšen third party prišel zraven. Tako da, evo. Tale tip se meni se zdi, ja, hila se, okej. Koga sem rekel, tlele bi mi SMG veliko bolj prišel, koliko tale AR, ki tako skoraj nič ne vidim. Več ali manj zaradi merilca. Okej, no, nek me spamat.
Mislim, se damage mi niti veliko naredil, samo sen. Ok. Tole mi ni všeč, da builde eno visoko bazo, to mi res ni všeč, ampak ok, bom je že zrihtil. Sam čakam, da pride tipo ven. Bom sam podaril. Ok. Evo ga. Celo zadev sem ga. O, ne, third party, to pa res ne maram. V Fortniteu mi gre pa to ful na živce, da ko se z enim strinam, prije en tip in me začne spema. Tako da jaz bom pustil, da se pobijeta, pa pa jaz napadam z drevesa. O, ne, še en. Kva je ljudi prišlo? Ej, ne, jaz jim stran, tipi imajo predobar aim. Ok, zdaj imam tako srečo, da sem preživel, tako 4 ljudi so bili, ej. Ok. Ja, jaz pa tako dober nisem, da bi kar 4 naenkrat pobil. Dobar, jaz moram, loot lama, ne, ej, jaz imam to igro z lootom preveč veliko srečo. Res, najprej dobre puške in zdaj dobim še tole. Ko, hotel sem reči skoraj, mislim lamo. Ok, bomo lepo zabilda lamo, da se ne ustraš, o ne, ustraša se. In jaz, kreten, zabildam samega sebe, ampak kak se vsem. Zdaj, kako jaz vem, je lamo dost lahko vičejo za danes in ja, to igro res malo imam slepe in malo mi pa tudi gre. Zdaj le tole lamo mi kar gre. Ok, dejansko jaz ponovatka začnem lamo streljati, mi skozi pobegne, ampak tokrat je ful hiter umrla, tako da ja, so lami kaj manj life-a dal, ali se sam en tako zdi? Ok, tlele imamo zdaj shieldov, luta knč. O, da imamo jaz že zadet. Ok, ta je bila one shot, v headshot. Tako da, verjete ne imela glikto 150 life-a. Tako da mi imamo že 7 killov. To je zame že kar dost dober. Ok, jaz meni si, da bom kar SMG v nepik vzel na mes AR-ja. Za spamanje na bliz. Ok. Zdaj, za shieldov mu zel sabo kar, meni si da big shield, ali pa tele čak spreše. Ok, zdaj, materijalov imamo polno. Gane imamo odlične, res, ok, mogoče bi bila snajpa lahko modra, ampak res, je pri snajpi mi je itak vsem, če je zelena ali pa legendary. Ja, od telih IQR, kaj so gardov, čim prej stran, ker te imajo predobar aim. Ja, za shieldat imam pa tudi ful dober loot, tako da tele čak speše, ki mi dajo še hitrost. Tako da, moj loot je super, tako da mislim, da lahko tole igro zmagamo. Ciljem na ene 9 killov, mislim, da nam 9 lahko rata, tako da, ja, še parek pobijemo, pa bo. Ok, tlele sem videl enega, ki se je z webshooteri po tale supply šel. Ok. Jo, če bi ga malo bolj, tega bi lahko celo zadeval, ampak dobro, ga bomo šli mi kar pospemat, sam. Še enkrat ga provam snajpa, ok, zdaj smo ga v telo, ok, zdaj bi mi AR celo pomagal, ampak lej, se na blizu nam bo tudi rata, sam pospemamo. Ja, evo, ni mi žal, da sem vzel SMG, ker ta SMG je res ful dober za spemanje. Ok, ta tip je imel kar dober loot, tako da, ja, pa še na healu me je, modelček me je na healu, to, ok, super. Zdaj, ne vem, a je imel kaj, pač v bistvu nič dober ga ni imel, pač imel je dober loot, sam nič, kar bi jaz trabil. Tako bom rekel. Ok, ful malo folka je še 4 in en me je začel streljati, ok. Ok, tole je bil one shot v headshot. Ok, nice. Ne vem, zakaj me je šel streljati, mislim. Vse veste, kaj mi je snajpo, zadanem headshot. No, pozabimo na un strel, kaj sem streljil uno ledeno banano. Uno ne vela, ker ne vem. Ok, jaz bom šel sam tele webshooterje tlele pobrat, ker mogoče jih je več, ker jaz jih imam sam še ene 30. Telih je še manj, ok. Grem kar nazaj po svoje, ker ja, rabim webshooterje, ker so sam še jaz pa še 2 in tole lahko zmagamo. Zdaj kilo imamo 9, tako kaj sem tudi cilil, tako da nice. Ok, nam tvegu snajpanje. Jaz bom pustil, da se te dva pobijeta, pa pa grem v napad na ta zadnjega, ki bo lov. Tako da jaz pustim, da se te dva ubijeta in bo nice. O, ne. Ok, zdaj, ja, priznam, bolj mi je všeč, če snajpe delajo one shot v glavo, ampak tokrat sem zelo vesel, da ne delajo, ker če ne bi jaz dele crknil. Ok, tega tipa bo treba očitno ubiti. Se mi ne ušel. No, dajmo, pokaz si glavco. Vsaj upam, da je ten gor. Ker če ne, sem, o, ja. Tam not je. O, zdaj ga moram res zadeti, če me tip zadane še enkrat v headshot je konc.
Če me zdane v telo, bom pa jaz v bazi. Ne! Pa kako me je lahko headshot zadev? Jaz ga glih zadanem in tip me pol nekako headshot zadane. O, ne. Okej, kakorkoli, na žalost nismo zmagali, ampak smo vsaj dobili 9 kilov, kar ni tako slabo. Drugače upam, da ste vi v videu uživali, ne pozabite lajkati in se subskribati na kanal. In se vidimo v naslednjem videu. Čau!